Prav lepo pozdravljeni, spoštovani gostje najprej, potem občinstvo v dvorani kinogledališča, seveda pa vsi tudi, ki nas spremljate preko spletnih povezav. Dobrodošli na večeru, ki smo ga poimenovali Principi pestrosti posočja. Predstavili bomo priročnik Gradimo za jutri 2, ki ga je Posoški razvojni center tudi organizira, torej ta večer danes izda v sodelovanju z javnim zavodom Triglavski narodni park v okviru projekta Atlas. Govora bo o bogatstvu arhitekture. V naši tudi nasplošno zelo bogati pokrajini, kjer narava ne skopari z raznolikimi pokrajinskimi elementi, naravnimi pojavi, na žalost velikokrat tudi naravnimi nesrečami, v pokrajini, ki rečemo dežela žive vode. Tudi tu zgodovina ni bila nikoli prav zelo dolgočasna, žal mnogokrat kruta, mnogokrat krvava, ampak zdi se, kakor da vsa ta raznolikost pušča sledove na prebivalstvu in seveda posledično tudi na načinu poselitve, na stavbnih tipih, ki so značilni za naše področje. Se pa ne bomo danes omejili samo na zavarovano kulturno dediščino, govorili bomo o tradicionalnih elementih, ki jih neka stavba ima, čeprav tudi ni vpisana v register stavbne oziroma kulturne dediščine. Uvodoma naj še povem, da dogodek podpira stalni sekretariat Alpske konvencije ob sodelovanju z Infotočkom na Posoškem razvojnem centru v okviru festivala Brati gore. Pripravo publikacije je vsebinsko in finančno tudi podprl Triglavski narodni park, ki je tudi soorganizator današnjega večera. Zdaj pa v uvodnem delu res pozdravljam najprej moje tri sogovornike tukaj na odru. To so Miro Kristan z Posoškega razvojnega centra, Igor Zakotnik z javnega zavoda Triglavski narodni park in pa Andrejka Ščukovt z Zavoda za varstvo kulturne dediščine Slovenije, območna enota Nova Gorica. En lep dober večer vsem. Pa bi pričeli kar doma v Tolminu. Miro Kristan, predajam vam uvodno besedo. Na Posoškem razvojnem centru ste v preteklosti se že srečevali s tipi gradnje v Posočju, s pestrostjo stavbne dediščine. Najbrž ta element najbolj opazijo tisti ljudje, ki obiščejo Posočje, torej turisti. Zagotovo pa seveda močno vpliva prav na kakovost bivanja tukaj nas, domačinov. Lep dober večer. Kakovost bivanja je brezčasen termin. Vseeno pa sem pogledal v zgodovino na Posoškem razvojnem centru, kdaj smo se prvič soočili s terminom trajnostna gradnja, ki na nek način osmišlja ta termin kakovosti bivanja. 10 let je tega, kar smo pri nekem prvem projektu obravnavali pasivne hiše v Posočju. In to je prišlo iz potrebe s terena, ko je eden izmed investitorjev, mislim, da je bilo na občini Tolmin, želel zgraditi pasivno hišo v obliki kocke. In ta kocka bi seveda bila postavljena nekje v bližino tradicionalnih stavb, ki so tukaj preživele leta, desetletja, stoletja in seveda stvar ni bila skladna od takrat naprej z arhitekturnim natečajem in s projekti smo v bistvu to tematiko razvijali do te točke, ker smo danes. Po prvem natečaju smo potem v enem izmed projektov Gradimo za jutri 1, glede na to, da je danes 2, je seveda obstaja tudi 1, obravnavali elemente, materiale, prepoznavnost, pozornost je bila na objektu samem, v tej drugi publikaciji pa smo razširili zorni kot in smo ujeli v objektiv kulturno krajino, ki je, kot je bilo rečeno, tisti prvi vtis obiskovalca, ki stopi v našo dolino ali katerokoli drugo pokrajino, kaj tukaj je, česa ni, zakaj je tukaj lepo. Poleg narave je prav kulturna dediščina in kulturna krajina znotraj tega tisti element, ki praktično ponazarja to bogatstvo našega območja. Tega se pogosto premalo zavedamo, zato je namen teh naših poskusov, publikacij, izobraževanj, ki jih je bilo tudi kar precej, predvsem ozaveščanje investitorjev,
domačinov, lastnikov, mogoče najemnikov, da začutijo tisto posebnost, ki jo ta teren ima in zaradi česar se mogoče domačini tukaj dobro počutimo in to dobro počutje poskušamo prenašati na tiste, ki prihajajo in ki jih povabimo v to območje. Seveda je na terenu tudi veliko napak, na te napake je potrebno opozarjati z dobrim zgledom in to je mogoče ta kriterij, ki smo ga v teh projektih poskušali vnesti v to območje. Projekt se začne in zaključi, vse skupaj pa je proces, ki ni nikoli končan. Kakovost bivanja se spreminja, naše pričakovanja tudi, osnovni element, dobro počutje, pa je tisto, kar je mogoče rdeča nit vsega skupaj, zaradi česar pol to počnemo in umeščamo. In upamo, da bo ta publikacija v fizični ali digitalni obliki ali mogoče samo kot ideja dobila prostor v razmišljanju, vsaj v razmišljanju arhitektov, investitorjev in vseh tistih, ki cenijo dobrobit tega prostora. Hvala. Torej, varovanje je pomembno. Kot smo slišali, pa morda gospa Andrejka Ščukovt, eno lepo misel sem ujela med tem, ko sem listala to publikacijo, da smo tradicionalno arhitekturo podedovali in jo želimo ohraniti tudi za naše naslednje generacije. Vi imate dolgoletne izkušnje z terena, kako je s to ohranjenostjo naše stavbne dediščine v tem prostoru, me zanima, prav s tem se namreč ukvarja ta publikacija. Ja, v bistvu gre tukaj za povezovalni vidik med konzervatorjem in različnimi strokovnjaki v prostoru oziroma institucijami, ki se jih na zavodu nekako ena izmed teh stalnic zavodskega dela in ta povezovalni vidik je se tokrat pokazal kot nadgradnja oziroma botroval nastanku tudi pričujoče publikacije. Saj na zavodu imamo kar bogato dokumentarno gradivo, tako na primer fotografsko, pa kar se tiče izmer objektov, pa v bistvu naše topografije, ki so narejene o stavbni dediščini. In z veseljem smo tukaj pristopili tudi k sodelovanju prav s tem našim gradivom. In nenazadnje tudi v poglavju v okviru stavbne tipologije zgornjega posočja. Stavbna tipologija zgornjega posočja oziroma stavbarstvo je zelo pestro. Samo stavbarstvo ga nekako razdelimo na 3 do 4 osnovne tipe in sicer na tako imenovano bovško hišo oziroma bovško trentarsko hišo, pa na tolminsko-kobariški stavbni tip z tipom, ki je najbolj na zahodni strani svojevrstno beneško-slovensko arhitekturo in pa če se osredinimo še na območje proti občinam Cerkno pa Idrija, imamo pokrito s škofjeloško-cerkljanskim stavbnim tipom. Zato v bistvu v tej publikaciji gre predvsem za to, da na konkreten način predstavi, približa in razloži bralcu to pestrost stavbarstva in sicer tudi v posameznih detaljih oziroma do osnovnih pogledov na stavbo, kot so volumni, oblike streh, nakloni, pa oblikovni elementi in to tako imenovanih raznovrstnih tipov stavb, bodi si so to stanovanjska ali pa tudi gospodarska poslopja. Torej, vse tiste varovane sestavine, dediščinske varovane sestavine, na katere tudi mi pri našem delu pazimo oziroma gledamo, da se jih ohranja. Potem so pa tudi konkretno z ustreznimi primeri prikazani ustrezne poti, kako objekte varovati oziroma tudi obnavljati in sicer tako z
pod tež, na eni strani težo bremena varovanja in ohranjanja dediščinskih vrednot, na eni ter, na, ter denarni vložkom, pa željo po sodobnem bivalnem ugodju na drugi strani. S knjigo v roki bodo lastniki stavb zagotovo lažje dobili ustrezne funkcionalne, oblikovne in tehnične rešitve, prišli do odgovorov, kako se tudi, kako se pri prenovi, se pri prenovi te elemente uporablja. In ne nazadnje, da bo knjiga pripomogla tudi do spodbuditve občutka do dediščinskih vrednot. Publikacija pa lahko služi tudi vsem pripravljavcem prostorske dokumentacije in tisti, ki odločajo pri prenovi ali pa tudi pri novih gradnjah. Hvala. In tukaj je seveda še narava, pokrajina, v katerem, v katero je ta dediščina vpeta. Gospod Igor Zakotnik, javni zavod Triglavski narodni park je partner projekta. Na bohinjski strani ste se stavbno dediščino prav vi tudi že ukvarjali, no seveda pa tudi nas Primorce zanima ta kultura in po drugi strani povezovanje z varstvom narave. Kako to gre? Pozdravljeni. Seveda, Narodni park je predvsem namenjen prednostno ohranjanju narave, naravnim procesom, absolutno pa je potrebno gledati tudi na kulturni vidik, tukaj pač skrbimo tudi za trajnostni razvoj, za razvoj podeželja in tudi kulturno dediščino. Prav poselitev, stavbarstvo sta elementa, ki izredno pripomoreta k kulturni identiteti parka. Tako kot je že Andrejka povedala, mi se srečujemo z različnimi stavbnimi tipi, čeprav gre za relativno majhen prostor. Tukaj so se pač na en stran ljudje, ki so se naseljevali, prilagajali naravnim razmeram, na drugi strani pa so pač območja bila pod vplivi različnih kulturnih območij. In vse to se odraža v današnji poselitvi, v današnjem stavbarstvu in park si prizadeva to identiteto tudi ohranjati. Ta identiteta pomaga k prepoznavnosti območja in v zadnjem obdobju smo kar nekaj napora vložili v pripravo stavbne tipologije. Seveda ta priprava naloge ne gre tako hitro, kot smo si zastavljali, bodi si zaradi kadrovskih, bodi zaradi finančnih zadreg, tako da smo z veseljem pristopili k sodelovanju z Posoškim razvojnim centrom, tako da zdaj imamo nekako pokrit del parka, ki pripada zgornjemu Posočju, tako kot se že omenila, na gorenski strani je pokrita bohinjska in gorjanska občina, v delu je pa tudi analitičen in pa valorizacijski del za zgornjesavski tip. Vsekakor si želimo, da se ta publikacija ali pa tudi strokovne podlage ne tretirajo kot nek obvezujoč pogojevalni mehanizem, ampak predvsem kot pripomoček, kot usmerjevalen mehanizem, ki bo na en stran pomagal lastnikom, investitorjem ali pa tudi občinam, upravnim enotam k ustrezni predstavitvi, k zavedanju teh kakovosti, na drugi strani pa tudi, da se s pomočjo usmeritev, ki jih publikacija, pa tudi ta naloga, ki bo dokončno pripravljena, tudi usmeritve in priporočila, da so v pomoč pri odločitvah o gradnji, o obnovah ali rekonstrukcijah. Hvala. Najlepša hvala. Toliko torej zdaj uvodoma. Se bom zahvalila prvim trem sogovornikom za tole uvodno motivacijo. Zdaj se bo omizje zamenjalo in povabila bom naslednje naše goste na oder kinogledališča. Hvala.
Dober večer še enkrat, tudi dobrodošli še na odru. Raznoliki načini poselitve, stavbni tipi, ki so se v Posočju izoblikovali skozi stoletja, kažejo na izjemno pestrost in veliko kulturno bogatstvo. Kulturna krajina z naselji in ohranjenimi ter obnovljenimi objekti obiskovalca pozdravi, še preden ga pozdravijo na primer samo ljudje, tisti, ki tukaj živimo. Domačinom pa to pomeni najprej identiteto, potem seveda nekakšen ponos, predvsem pa dobro počutje. Veliko časa preživimo v stavbah, ob stavbah, torej v naših naseljih. V drugem delu večera torej bomo zdaj najprej posvetili pozornost zares strokovnjakom z področja arhitekture, ki nam bodo v nadaljevanju nekoliko podrobneje predstavili vsebine priročnika Gradimo za jutri 2. V skupini arhitektov odprtega tipa so Janko Rožič, Luka Jerman in Janez Polda. Z nami pa sta tudi lokalni arhitektki, ki sta sodelovali pri raziskavi, Jasmina Šavli-Lapanja in Maja Evelin Kristan. Vsi lepo pozdravljeni. Pozdravljeni, dobrodošli, torej lepo vas vabim sedaj kar predstaviti vam po vrsti. Poskusimo se držati teh časovnih omejitev, s katerimi smo se dogovorili, da bomo nekako uokvirili ta večer. Ob koncu bomo tako imeli potem še čas za morebitna vprašanja iz publike ali pa preko vseh tistih, ki nas spremljajo preko spleta. Torej vsi tisti, ki spremljate preko spleta na kanalu YouTube, lahko date vaše vprašanja in potem bomo ta vprašanja predali našim gostom. Vsi ostali pa po koncu predstavitev seveda z besedo, s komentarji in z vašimi deli razmišljanji morda tudi na plan. Jaz vas bom sedaj zapustila, vam pa seveda prepuščam besedo. Hvala za povabilo, hvala za besedo. Ta prostor je zares poseben. Ne samo, da leži na meji, in to na meji v bistvu, ki se je vzpostavila že v antiki, nadaljevala se je na nek način v srednjem veku, tukaj se je razdelilo v bistvu na nek način tudi krščanski srednji vek, antični Limes, je pravzaprav nekaj 10 kilometrov stran in seveda je vztrajala tudi moderna meja, na nek način železna zavesa. Za Evropo, če hoče najdeti svoje ravnovesje, urediti pravzaprav svojimi mejami, je izjemno pomembna pravzaprav ravno ta meja med vzhodom in zahodom, ki teče na nek način čez ta prostor. Verjetno je tudi zgodovina, predvsem zaradi te izpostavljenosti, bila tukaj še posebej intenzivna in tisto, kar smo mi kot prostorski strokovnjaki, moram reči, da v tem prostoru delujemo že zelo dolgo, v bistvu že v 20-ih letih smo z odprtim krogom, takrat tudi z Aleksandrom Mostanom, izvedli 2 delavnici v Bovcu, z Gašperjem Drašlerjem sodelujeva že skoraj 20 let, hkrati pa v tem raziskovanju mojstrskih principov poskušamo na nek način v dialogu pravzaprav odpirati dejansko poglede na prostor tudi skozi več generacij, tako da kolegi, prijatelji, ki bojo nadaljevali, v bistvu bojo šli potem tudi v več detajlov. Jaz bi pa predvsem rad opozoril na to, kako je vsak prostor v svoji večplastnosti izrazito povezan na nek način v celoti, kako je vsak korak na nek način usmišljen smermi in kako se pravzaprav tradicija vendarle kaže, tako kot reče Edvard Ravnikar, tako rekoč najbolj znan učenec Plečnikov, da je tradicija ohranjen napredek, hkrati pa je napredek nadaljevanje tradicije. Mogoče zanimivo, da je ravno modernistični arhitekt prišel do tega spoznanja,
Kajti dejstvo je, da je 20. stoletje z svojim modernističnim tehnološkim pristopom dejansko marsikaj ključnega v prostoru v bistvu spregledalo in pozabilo, verjetno tudi zaradi obeh dveh svetovnih vojn. Zato začenjamo pravzaprav s tem izjemnim pogledom pravzaprav na vaš prostor, s to dialektiko dveh smeri, ki na nek način pokaže, kako je najstarejša pot vodila pravzaprav direktno na Kozlov rob in kako se pravzaprav tako horizontalno horizonti staknejo in tudi te vertikalne smeri, kot v nekem glasbenem akordu v bistvu med sabo uglasijo. Vidite, da ta stara cesta vodi na Kozlov rob, tudi rob in horizont v bistvu tega prvega hriba se pokrije z gozdno mejo, hkrati pa je zvonik cerkve svetega Danijela, natančno v bistvu pod vrhom drugega hriba. In če smo pozorni, v bistvu lahko vidimo, da med drevoredom v bistvu je vhod, vstop na pokopališče in k cerkvi, ki je točno spet pod dejansko stikom dveh horizontov v bistvu na meji med zemljo in nebom. Zdaj, v dolgoletnem raziskovanju pravzaprav tega polja smo pravzaprav ugotovili, da je vsak kraj zaradi nekih principov, ki se povsod na podoben način uporabljajo, izrazito univerzalen. Dejstvo je, da po, rečemo, padcu prvega vala globalizacije 2008 lahko rečemo, da je pravzaprav tisto zares univerzalno na nek način v lokalnem. Kajti samo tukaj in sedaj v stvarnem prostoru so neke stvari posamezniku v njegovem trajanju odprte na en poseben način. In tega so se stari mojstri dobro zavedali, pa preden pridemo na vaš prostor, bi vam pokazal samo nekaj teh principov, da začutimo na nek način akorde, skozi katere bomo lažje razumeli prostor, ki nam je bliže. Tudi goro v bistvu lažje vidimo z neko distanco, da se potem v bistvu na en globi način lahko približamo. Mojster Roba je postavil Robo vodnak v sotočje treh ulic. Ta pogled je narejen točno iz vsi predmestno hišo in tukaj lahko vidite, kako natančno je uglasil pravzaprav vse obstoječe strukture s to svojo novo, rečemo, z novim šivom med nebom in zemljo, s tem obeliskom, ki ne samo, da se zelo lepo spet po vertikalah vklopi v ključne dominante prostora, ampak vidite, da se ta škofovska palača pravzaprav z vencem zaključi v korenu samega obeliska. Na podoben način mojster Plečnik v eni strukturi, ki nadgradi obstoječi most v samem centru Ljubljane, doda dva mostova vzhodno in zahodno, ampak tisto, kar je pri tej strukturi izjemno zanimivo, kako se naveže s te svojo čisto geometrijsko strukturo na staro raščeno mesto. Tukaj lahko vidite vzhodni most, točno v osi, natančno na stolpič, v bistvu med popotresno zgrajenimi hišami, ki so višje, in to, mislim, to srednjeveško strukturo, v bistvu, kjer se na levi strani vidi tudi stolpič mestne hiše. Hkrati pa ta sredinski stolpič spet povezuje na eni strani kulturo z naturo. To je pravzaprav en splošen akord, ki ga sledimo pravzaprav lahko skozi vsa evropska mesta. Gre za en izjemno globok princip uglaševanja in orientacije slehernega posameznika skozi organiziran prostor. Os na drugo stran, ne samo Fabijanijeva umestitev Prešernovega spomenika, ampak natančno v osi zvonik frančiškanske cerkve, tudi prostor med starim mostom na desni in tem istim novim mostom na levi, v bistvu, kjer se Ljubljanica tudi zasliši, kadar je vodnata, vidite pa naravnan točno na stolpič mestne hiše. Z druge strani, pogled nazaj, stari most na levi, naravnan točno na vogal v bistvu fasade frančiškanske cerkve
in novi Plečnikov most naravnan seveda na drugi vogal, tako da se pravzaprav cela fasada skozi te topole izjemno lepo preslika v bistvu na mirni Ljubljanici, ki je tudi s Plečnikovim jezom zaustavljena. Skratka, tukaj je Plečnik pokazal na ta mediteranski značaj Ljubljane. Na drugi strani pa samo za šok, nima Ljubljana samo tromostovje, ima tudi neko naključno strukturo v bistvu 20. stoletja ali pa nadgrajevana predvsem v 20. stoletju, kjer vidimo pravzaprav en majhen potok, imenuje se Mali Graben, premoščata ga samo dva mostova spred, ta stari zgodovinski, potem železniški, desni je že dolgi most, medtem ko najnovejša struktura, avtocestni most, cepne pravzaprav čez vse. Tukaj vidimo, da zaradi zasledovanja zgolj enega vidika, in to je funkcionalnost, se pravzaprav, tako kot reče Hannah Arendt, funkcija na nek način lahko izrodi v bistvu v dokaj velik nesmisel. Dejansko je vloženega izjemno velik človeškega napora, ogromno kapitala, medtem ko sama naloga v bistvu zaradi pozabe narave pa vendarle ni na nek način gladko rešena, se pravi prečkanje malega potoka in Mali Graben v bistvu narava vedno pokaže tako rekoč tisto, kar smo znotraj nje zanemarili, ustvari lahko, če zgradimo nekakšen gordijski vozel, v bistvu največjo poplavo na Viču. Ne bo to pravzaprav ena začetna prispodoba med, rečemo, prevečkrat prepoznanim principom, ki ga na našem malem planetu v bistvu na vsakem koraku srečujemo, in tistimi mojstrskimi uglaševanji, ki naravo pravzaprav v jedru razumejo in na vsakem koraku pravzaprav upeljujejo v svoj krog razumevanja. Tukaj lahko vidimo, kako je pravzaprav vsaka stara pot na en izjemno natančen način v bistvu speljana skozi pokrajino, tako da je vsak korak na nek način osmišljen, orientiran. Človek brez orientacije je dezorientiran, tukaj pa dejansko sledimo pravzaprav neko globoko prostorsko logiko, ki nas na slehernem koraku vedno znova uglašuje s celoto prostora in s tem tudi orientira. Rahlo valovanje teh poti v bistvu v prostoru običajno vedno znova zadeva na nek način ključne točke samega prostora. No in potem tudi, recimo, marsikaj je lahko naključnega, tako kot v glasbi ali kvotni toni zazvenijo, čeprav morda niso bili zaigrani, pride v bistvu do neke resonance. No tudi tukaj lahko približevanju pravzaprav cerkvi vidimo, da v tisti mali razpoki med ladjo cerkve in zvonikom se pokaže pravzaprav na neki določeni točki, sem pa točno določen, mislim, v osi v bistvu približevanja poti. Mislim, toliko vas mogoče opomnim, no, da tukaj ne gre za iskanje fotografskih motivov, vedno gre za poiskati tisto točko, iz katere je pokrajina, v bistvu predvsem to, kar je nadgrajeno v pokrajini, uglašena. Kje so stali mojstri, ko so začeli pravzaprav neke ključne stvari v prostoru povezovati. In če začnemo tudi z volčami, izjemno velik materiala, pravzaprav smo ob letu, lansko leto, ko smo prišli prvič v ta prostor, ne vedno pravzaprav v najbolj idealnem vremenu, zbrali, tako da tukaj vam zdaj lahko pokažem pravzaprav predvsem nekaj osnovnih principov. Upam, da skozi to boste lahko dobili nekakšen ključ, da tudi sami začnete prepoznavati pravzaprav, kako globoko in natančno so pravzaprav ljudje pred vami v tem prostoru razumeli prostor in na nek način s tem tudi lažje, bolj usmišljeno v njem živeli. Zanimivo je, da začetek, stop neko naselje, običajno tudi voda, most in od tukaj lahko vidite iz tega ovinka na nek način, kako je glavna župna cerkev v Volčah v bistvu točno pod najnižjo točko na horizontu.
mislim, ki vedno v teh prostorih visokih horizontov pomeni tudi simbolni prehod, kako je pravzaprav ta, to kužno znamenje na vogalu v bistvu hiše, kljub spremembam nekaterih hiš, volumnov, so ravno te vertikale in smeri tiste, ki še vedno ostajajo. In če grem naprej razlagati to isto sliko, tisto, kar mene preseneti, je ta neverjetna natančnost, da je ta drugi križ nad, rečemo, tudi cerkev je ravno zadost visoka, ne, da se timpanon pokaže v bistvu nad slemeni vaških hiš, hkrati pa je ta drugi križ točno pod najvišjo naravno dominanto krnom tega prostora. In če gremo zdaj naprej, v bistvu spet korak se zamenja, konstelacija se malo spremeni, v bistvu, ampak vidite, cerkev zadost visoka, da spet v bistvu pribije horizont, ta prvi horizont, pa hkrati v bistvu obe ključni dominanti na nek način pod to naravno najnižjo točko, da ne govorim v bistvu naključno, recimo vidite pravokotni pogled na to, na to isto kužno znamenje z izviri v bistvu pod sabo, križ točno spet v bistvu v horizontu med dvema hriboma, se pravi velikost na nek način je oglašena iz točke gledanja, sem pa v bistvu v osi ceste. Tudi tukaj v bistvu ena od uličic, vidite, volumen v bistvu te stavbe, zopet kultura, natura, če pogledamo podrobno, v bistvu mislim, da je cerkev svetega Petra, spet poudarjena recimo na nek način s timpanonom te male hišice. In tudi tukaj, ko se približujemo župni cerkvi, vidite, kako se pravzaprav spet ta isti križ, ki je bil prej, postavi v najnižjo točko na horizontu, gremo tudi znamenje na sredini, seveda hiše so se na nek način v prejšnjem stoletju precej spremenile, verjetno tudi zaradi vpliva treh potresov, ampak vendarle volumni v bistvu in ta osnovna struktura še vedno drži, tudi ko pridemo bliže na križišče, vidite še vedno ta izjemna naravna dominanta, ki zopet odpira pogled. Poudarek zgoraj, odprto spodaj je nekakšen prostorski kontrapunkt, ki ga vedno znova lahko srečujemo. Izza vogala s poudarkom spodaj lahko vidimo tukaj preko diagonale hiše ravno zadost razmaknene, da se vmes pokaže spet dominanta cerkve. In če vrnemo pogled pravzaprav tudi ob tem glavnem trgu Volč, vidimo, da se cesta spet naravna tako kot ob Danielu, na nek način na Kozlov rob, ki spet nekako lovi tudi te horizonte. Skratka, vsak korak v tem prostoru je na nek način osmišljen. Tudi z druge strani lahko vidimo, kako se pravzaprav ob približevanju napovedujejo te ključne dominante prostora, kako so v medsebojnem razmerju Mrzli vrh, Kozlov rob in župna cerkev. Tudi tukaj iza tega glavnega križišča, nekdanjega vogala, spet lahko vidimo, kako je višina uglašena in spet ne samo cerkve, vidite tudi volumen v bistvu te hiše, kako je pravzaprav ta os na en lep način poudarjena. Tudi vrnen pogled v bistvu proti Danielu in Volčam. Hkrati pa ta pogled me še posebej všeč, ne, tukaj res lahko vidite, da ta privlačnost vrhov, ne, ki se je v 20. stoletju skozi razvoj alpinizma izrazito izostrila, je na nek način že v tej genski strukturi, v urbanističnem zapisu naselij v bistvu in mest v sami strukturi. Z ene strani Mrzli vrh v tem delu, Kozlov rob, glavna ulica se odpira proti temu, hiša, ki je malo zamaknena, še dodatno z vertikalo podpira, tudi to stopnišče v bistvu kaže proti temu. Hkrati pa mala uličica na drugi strani, isti gorski greben, ampak seveda spet drugi vrh. Ta igra v bistvu je res izjemno natančna, vsako križišče ima pravzaprav nekaj svojega, tudi tukaj lahko vidite, kako se v horizont lepo pokaže
in poveže med kulturo in naturo, kako je pravzaprav tudi ta hiša, ki na nek način že razmerja spreminja, ampak še vedno postavljena pa v osi ulice v bistvu in ima še nekaj teh starih značilnosti in seveda potem, ko pridemo izza vogala, se pokaže v bistvu tudi zvonik glavne župne cerkve. Tudi tukaj lahko vidimo, hiši nista pravzaprav v isti črti, ampak na tem glavnem tolminskem trgu uglašene v bistvu po višini, hkrati pa ta vodnjak na nek način v vogalu pravzaprav iz Stopne ulice in če pogledamo zdaj nazaj, spet vidimo, da so hiše zadost nizke, da se izjemno lepo pokažejo spet ti dominantni hribi v ozadju in tudi Kozlov rob v bistvu v tem prehodu pravzaprav iz trga ven. Hkrati pa, če ne verjamete, da gre res za oblikovanje, v bistvu stojim točno ob vhodu na ta trg in vidite recimo višine balkonov in strukturo samega vodnjaka, pa tudi vodnjak zamaknen, recimo, da se vsem ta glavni, rečemo, reprezentančni vhod tudi lepo na nek način izpostavi. Toliko imam jaz za uvod, v bistvu pa bi prosil zdajle kolege, da nadaljujejo. Luka Jerman, prosim. Ja, hvala. Kot je nakazal že ta Jankov uvod, smo se mi pred enim letom, ko smo se ukvarjali s to nalogo, poskušali res lotiti naloge kar najbolj celostno in to je pomenilo en res velik obisk terena, kjer smo se poglabljali na vse nivoje značilnosti stavbarstva, od teh mojstrskih principov, ki jih je Janko predstavil, do potem različnih nivojev, od vzorcev poselitve pa naprej načina oblikovanja stavbnih sklopov. Se pravi, poleg mene, Jankota, Janeza, ki bo za mano predstavljal, je bil tukaj še Patrik, ki danes ni mogel priti iz naše skupine. Potem smo sodelovali z domačinkama Jasmino in Majo. In za nas, mislim, da lahko rečemo v imenu vseh, je bilo to srečanje z eno čudovito pokrajino, bogato, izjemno pestro, zato tudi ta naslov današnjega dogodka. In v bistvu sicer imamo izkušnje predvsem iz gorenskega, alpskega in predalpskega območja, kjer smo podobne raziskave že upravljali, ampak tukaj nas je čakalo srečanje z tudi manj poznanimi, nepoznanimi in smo se z veseljem zakopali v prepoznavanje tega bogatstva, ki predvsem je tukaj posledica, kot smo prepoznavali enega izjemno pestrega v naravnem in kulturnem smislu prostora, kjer se srečujejo različne jezikovne kulture, različni klimatski in v drugih ozirih naravno-geografski prostori, ki vplivajo potem na te v prvi vrsti vzorce poselitve. Imamo na primer na Strncu na predelu od zgorej, naselje v nizu, ob cesti, ki je bilo včasih kronano na vrhu še z cerkvijo, ki je bila žal v vojni porušena. Potem imamo prevladujoč tip gručastih zaselkov ali gručastih vasi na pobočjih oziroma na policah, tako kot je to v primeru Livških ravn, Drežnice. Breginja, ki je bil en čudovit primerek, žal skoraj povsem porušen po uničevalnih potresih in uničevalnih odločitvah. Imamo pa tudi povsem drug kontekst doline in ravnice, primer Volč, ki smo jih srečali prej pri principih, kjer gre za razloženo naselje, to v sredi.
ali mosta na Soči ob v bistvu sotočju dveh rek. Nekaj tretjega je planota svet Šentviške planote in znova razložena struktura ponikov. Tukaj smo se zdaj podali že v to škofjeloško-crkljansko hribovje, kjer lahko vidimo podobnosti in razlike s prejšnjimi pokrajinami. In vse to se odraža v pravzaprav štirih stavbnih tipih, pri katerih lahko prepoznavamo podobnosti in razlike. Zdaj bom samo na hitro preletel ta skupen del, kjer smo iskali neke skupne vzorce, ki se pojavljajo. Se pravi, kako se organizirajo domačije, večinoma gre za skupek več samostoječih stavb, kadar gre za domačije izven naselja, gre za gruče, ki pa nikakor niso umeščene v prostor naključno zgolj organsko, kakor so padle, kakor se nam mogoče včasih zdi, ampak tako kot je že prejšnji prikaz pokazal, gre za eno zelo prefinjeno oglaševanje s pokrajino in funkcijo in tem simbolnim dojemanjem prostora, ki je danes v tolikšni meri pozabljeni, da to težko vidimo in se poskušamo nazaj učiti. Potem tukaj je prikaz sklopa več domačij, kako se med njimi oblikuje notranji prostor naselja, razmeroma razvejene prometnice, značilne za ta gručasta naselja. En drug način, ki se tudi pojavlja predvsem v Beneškem in Kobariško-Tolminskem območju, je postavljanje stavb v nize. To govori o bližini oziroma že vplivnem območju Mediterana. Med drugim, najbolj značilen in tudi samo svoj vzorec spet je bil značilen za Bregin, kjer je struktura poznala tako prstanosto, obročasto strukturo okoli centralnih dvorišč, dvorov oziroma ogradov. Sicer pa lahko tako podobnosti kot razlike prepoznamo v tlorisni zasnovi, kjer podobno kot za večino ljudske vernakularne arhitekture prepoznamo osnovno strukturo osrednje veže in kuhine, ki sta včasih ločeni, včasih povezani, iz katere na strani prehajamo v izbo, drugo znano kot hišo, iz nje pa v kamro oziroma spalnico in dodatne prostore. Tukaj vidimo podobnosti in razlike glede na štiri različne tipe. Pri gradbenih konstrukcijah na moču prevladujeta kamen in les. Včasih je bila večina objektov lesenih, kasneje od 16. stoletja naprej pravzaprav se je začela širiti uporaba kamna in je tukaj začela prevladovati v zidanih stavbah, ki pa so vedno predvsem za medetažne konstrukcije in za sekundarne elemente, kot so ganki in seveda za ostrešja, uporabljale les. Tudi streha je bila včasih krita z lesom, še predtem je prevladovala slama, nato pa je od 18. stoletja naprej začel se širiti predvsem na južnem območju korec, opečna kritina. V 20. stoletju pa vidimo tudi razmah najprej betonskih špičakov in potem naprimer po prvi svetovni vojni vidimo tam levo zgoraj, kako se je ta dediščina vojne odrazila na pločevini, ostanku pravzaprav vojsk, ki pa še vedno jo opazimo tudi na takih pomožnih gospodarskih objektih, ampak seveda pločevina in ostali materiali so bolj, pa tudi žal dosti krat manj uspešno se vključili v strukturo in porušili marsikje enotnost oblikovanja, marsikje bi tudi bila lahko in je prostor za bolj posrečno izbiro, ki ne krni enotnosti in harmonične oglašenosti naselij.
Mogoče pri energetski zasnovi bi samo na hitro omenil, pokazal to skico, ki smo jo povzeli po čudovitem viru Kajzelja Bovška hiša, kjer pokaže, kako v bistvu osrednji prostor, bivalni, je povsem na sredi v teh ostrih razmerah, alpskih razmerah Bovške hiše, ampak to velja tudi za širše območje, tako da imamo v kleti živino, njena toplota pomaga dodatno ogrevati ta bivalni prostor, podstrešje je namenjeno shranjevanju slame in na ta način tudi izolirano. Podoben princip lahko prepoznamo tudi druge. Zdaj pa, če na hitro naredimo ta pregled teh štirih tipov, bi začeli pri Kobariško-Tolminskem, gre se pravi za območje tukaj okoli Tolmina, vse do Kobarida, ki je v marsičem sorodno beneškem tipu, pa tudi južno, če bi šli proti kanalu in dol proti Gorici, je cel nabor elementov značilnih za mediteransko arhitekturo. Najbolj mogoče bi tukaj izpostavili okna v podstrešni etaži mezanin, mezaninska okna, ki so posledica pravzaprav menjave kritine. Ker sprva je šlo za to, da so bile strehe slamnate, kot sem prej omenil, potem se kritina zamenjala, ob tem se je naklon zmanjšal in tako se je pridobilo prostor za dodatno etažo z manjšimi okni, po možno etažno, po prostori za služinčat ali za shrambo. En lep primer, ki je ohranjen na arhivskih fotografijah, je ravno hiša Simona Gregorčiča v Vrsnem, kjer lahko vidimo slamo pred vse do prve svetovne vojne, pa danes obnovljeno hišo z opečno kritino. Druge značilnosti seveda so gang, ki je praktično obvezna značilnost, pa tudi tukaj poznamo izjeme predvsem Idrija pri Bači oziroma območje proti Idrijsko-Cerkljanski regiji v dolini Idrice, že ne pozna gankov, se pozna že nek prehoden tip. Strehe, se pravi, so sedaj položnejše. Ena stvar, ki smo jo še opazili, da sicer prevladuje krajša stranica na tri osi, pogosto so pa tudi na malo bolj sloke hiše na dve osi in tako dobimo eno zelo značilno podobo Kobariško-Tolminske hiše, ki pa je tudi precej fleksibilna in se zelo prilagaja posameznemu kontekstu, kar na primer dobro pokažejo te primeri, ki smo jih bolj podrobno obdelali, kjer je bilo potrebno, smo šli tudi na teren, naredili meritve. Večino pa smo uspeli dobiti s sodelovanjem Zavoda za varstvo kulturne dediščine v Novi Gorici in naših sodelov Jasmine in Maje. Tako smo naredili te prikaze osnovne risbe, naredili tudi analize, ki bo Janez kasneje podrobneje predstavil. Lahko pa tukaj že skozi te prikaze vidite v bistvu to pestrost enega tipa na tako majhnem območju. Drug tip, ki je precej bolj jasen, ki ga je precej lažje schematizirati, pri tem pa nam je bil res, še enkrat bi podaril pomoč, že izjemno dobra obdelava Miroslava Kajzelja, je ta bovški tip, oziroma bovško-trentarski, ki se nahaja pravzaprav že v alpskem in predalpskem svetu in ga določa ta nizek volumen s širokim napuščem Lindo, ki je značilna tudi za Kobariško-Tolminski tip, in gankom pod njim, do katerega vodijo zidane, včasih tudi lesene stopnice. Hiša je postavljena usporedno s plasnicami v teren največkrat, tako da se obrača z daljšo stranico proti jugu. In ima zelo preprosto tlorisno zasnovo. Pritličje je namenjeno gospodarskim dejavnostim, živini in nadstropje je bivalno. Pri tem je pritličje pogosto deloma vkopano, tako da na zadnji strani bivalni del že gleda na pritličje ali v breg.
Tukaj je nekaj primerov iz različnih naselij. Lahko vidimo pestrost v skromnem naboru oblikovanja, ampak vseeno en izjemno harmoničen izraz teh preprostih objektov. In tukaj še nekaj primerov, ki smo jih podrobneje obdelali. Naprej v trentarskem koncu. Zdaj pa že predajam besedo Janezu, ki bo predstavil še naslednja dva tipa. Bi kar nadaljeval za to škofjeloško-trkljanskim tipom hiše. Za razliko od tega bolj bovškega, kot smo prej videli, se ta tip hiše umešča pravokotno na teren, ker mu daje tudi to značilno vitko pokončno sprednjo čelno fasado. Na prvi pogled nas tudi nekak hitro spomni tudi na ta idrijski del s to svojo, bom rekel, vitko pokončnostjo. Tukaj vidimo tlorisno zasnovo, v kateri vidimo na nek način osnovno strukturo, po drugi strani pa tudi recimo primer nadgradne oziroma prizidave, ki tudi na nek svoj način upošteva te principe širjenja, rasti, da se z novimi deli pripne k stari strukturi in jo nekako razvije naprej. Tukaj vidimo to strmo značilno streho, 50 do 55 stopinj naklona, ki v bistvu v svojem zgodovinskem izvoru nekako kaže na to uporabo slamnate kritine, kot vidimo na tej fotografiji, ki se je pa kasneje tudi spremenila v leseno ali tudi opečnato danes kritino, medtem ko se pa samega naklona za razliko od tipa tolminskega ni spreminjal v večini primerov. Tukaj vidimo tudi eno schematizirano risbo te hiše. Ne samo za ta tip, ampak tudi pri vseh ostalih tipih smo opazili izjemno inventivno uporabo umeščanja v teren, tako da se na nek način vhodi nizajo na tistih delih, kjer je potrebno za vstop, ker je mogoče tudi ena od značilnosti, ki jo pri sodobni arhitekturi najbolj pogrešamo, se pravi, da hiša aktivno vključi tudi možnosti, ki jih nudi teren, ki je manj ugoden, ki ni ravninski. Tukaj vidimo tudi par primerov oblikovanja vhoda, ki je v skladu s tem, kar je tudi Janko na začetku pokazal. Večinoma gre za tisti pomembni del hiše, ki je skozi ves čas na nek način bil prehod med znotraj in zunaj in je bil zaradi tega tudi izjemno pomemben, da je bilo to ob prvem stiku ali pa v prvem pogledu na hišo takoj vidno, kje je vhod, kje je prehod v notranjost. Tako da so umestitev na sam volumen stavbe in tudi umestitev v samo strukturo naselja je na nek način bila pozornost namenjena temu, da je to element, ki je hitro viden in tudi razpoznaven. Tukaj vidimo tudi primer neke mabel dekoracije, se pravi okraševanja na fasadah. Vidimo tudi nizanje teh volumnov stav po večje nize. Tukaj smo zdaj v stržišču. To čudovito naselje, ki je bilo tudi prej na fotografijah iz daline pokazano. Tudi gre za te hiše, ki se nizajo pravokotno na teren in s tem tudi tvorijo neko značilno silhueto. Same hiše so pa večinoma se pravi pritlične, vkleti gospodarski objekti in v nadstropju bivalno. Zdaj smo pa prišli že do slovensko-beneškega tipa, ta na nek način najbolj oblikovno izstopa ali pa je mogoče najbolj poseben v tem okviru. Značilno je, da je ta gang ni več na fasadi, ampak je vgrajeno sam volumen hiše, tvori neko ložo, nek prostor znotraj hiše. Značilna je tudi kolona, ta steber, ki podpira leseno konstrukcijo balkona.
značilna zdaj v tej obliki je tudi ta položna nizka streha, ki je bila pa tudi v preteklosti zamenjena iz slamnate v korčno kritino. V sami notranjosti je nek zelo lep in zelo zanimiv element tudi ta kuhinski del, ki na nek način zbira svoje prebivalce okrog ognišča. Tukaj vidimo tudi streho, to značilnost tudi tega že bolj mediteranskega, mediteranskih elementov, kjer so barvane planete v tem rombastem vzorcu. Ti ganki, kot vidimo, so na nekih primerih tako postavljeni na fasado, v drugih primerih pa vključeni v sam volumen stavbe, so imeli, rekel, osredno, funkcionalno in bivalno vlogo pri tem tipu hiše. Na njih se je odvijala komunikacija, na njih se je odvijal tudi izdelovanje, predelava, sušenje pridelkov, tako da je na nek način res en tak bivalni prostor, ki nas pa tudi kot arhitekte navdušuje svojo možnostjo v sodobnem načinu bivanja. Se pravi, da kaže na en velik potencial uporabe tega elementa tudi v bolj sodobni gradnji. Zanimive in inventivne rešitve najdemo tudi v primeru stopnišč, ki so kamnita, včasih lesena. Za ta breginski konec je na nek način, smo zelo hvaležni, da se je ohranil in prezentiral ta ograd, ta del sklenjenih štirih domačij, ki nam kljub temu, da je nek osamelc v tem porušenem prostoru, vse zmore nekako približati to atmosfero v enem manjšem merilu, kakšen način organskega objemanja prostora so v bistvu te domačije zmogle utelesiti. Pri tlorisni zasnovi bi mogoče poudarili to, da so osnovni prostori večinoma še ortogonalne oblike, kvadratnih ali pa mogoče bolj podolgovatih razmeri, medtem ko vse ostali pripadajoči prostori se pa potlej nizajo v bolj nepravilnih oblikah, kot so tudi trapezni, trapezoidni in so v nekakšnih grozdih prežemajo in odpirajo. Mogoče tukaj vidimo še eno zanimivo fotografijo. Tukaj ti dve fotografije prikazujeta, kako na ustju, na vstopu ta ograd, ki je na tem delu, se pogledi lepo odpirajo na dve ključni dominanti tega prostora, ki je na eni strani Matajur, na drugi strani breginski stol. Tukaj vidimo še bolj natančno prikazan en del tega ograda. Zdaj se bomo pa preselili na ta bolj analitični del, bolj geometrijsko-analitični del, pa mogoče za začetek samo povemo to, da to ni nekaj, česar bi se mogli prestrašati, ampak gre v bistvu za najbolj preprost način izražanja skozi geometrijo, skozi eno konstrukcijo geometrijsko ali pa tudi številčno, kako se podaja odnose med dvema količinama, višino, širino, globino. In je zaradi tega za arhitekturo in za načrtovanje to in, rekel, osnovna abeceda, na kakšen način se sporazumevamo o odnosih med lastnostmi določenega volumna ali prostora. Mogoče bi sam izpostavil najbolj, se pravi, kvadrat kot najbolj tak preprost začetek, diagon kot tisti pravokotnik, ki z diagonalo določa drugo stranico in potem auron, se pravi, zlati rez, tako je na nek način v tej, rekel, tudi ne toliko vernakularni, ampak tudi v tej visoki arhitekturi mogoče najbolj opevan, tako da mogoče biti najbolj izpostavil zaenkrat. Zdaj pa bo še en kratek pregled, ko so vse te štiri tipe hiš na tem območju. Ob tem bi mogoče vsem še enkrat poudaril to, da se v eni točki poskušamo izogniti temu tipiziranju, se pravi, da vidimo, da v samem prostoru predoživljanju teh stavb ne gre toliko za tip, kot gre za v bistvu eno posebno, unikatno umeščenost
teh stavb v prostor in zaradi tega tudi zelo različno lahko funkcionirajo. Kljub temu smo bili pa skozi nalogo na nek način soočeni s tem, da se te tipe poskuša nekako razločiti in smo tudi pripravili nek model oziroma nek poskusnega, najbolj tipičnega primera te hiše. Tukaj vidimo kobariško-tolminska hiša z svojimi razmeri, se pravi v čelni fasadi zasleduje neko stabilnost, nek kvadrat, v stranski fasadi pa se podaljša v tem primeru za kvadrigon. Zdaj tukaj vidimo tudi tlorisne zasnove, kot je že prej kolega Luka povedal, so nekatere bolj linearne, nekatere bolj grozdaste. Zanimive so tudi primeri prizidanja hiš, ko je v bistvu šlo v osnovi za enovit volumen, ki se mu je prizidal še dodaten prostor in so kljub temu na nek način bili pozorni tudi na to, da se razmerje ohranja, da značilnost nekako se ohranja. Tukaj imamo bovško hišo, ki v tem primeru tudi na čelni fasadi zasleduje to enakomerno širino kapi in od spodne etaže do slemena, se pravi kvadrat. Medtem ko v stranski fasadi pa že opazimo tudi to daljšo zasnovo v zlatem rezu. Mogoče bi bilo tukaj še zanimivo opaziti to razliko med više ležečimi bovškimi hišami v Trenti, kjer se razmerje ostrešja v odnosu do zidanega dela poveča, v tem primeru celo do korena S2, medtem ko v teh nižje ležečih hišah je pa zasledujemo to enakomerno, ena proti ena razmerje strehe in zidanega dela. Tukaj imamo škofjeloško cerkljansko hišo, ta pokončna, v teren zasajena strmostreho. Tukaj pa opazimo v celotnem gabaritu od spodne etaže celo pokončni zlati rez, kar je rekel, na ostalih področjih redkost. Tukaj posebej ta hiša v gorskem vrhu nam je bila v izziv in zanimiva s svojo širitvijo, svojo prizidavo in nadzidavo in kljub temu na nek način sledimo zlati res v osnovni strukturi in ob obnovi, pri novem prizidavanju na nek način sledijo ta kvadrat. Potle pa še škofjeloško-beneška hiša. Tukaj imamo pa v bistvu opravka z eno bolj neortogonalno geometrijo. Kljub temu opažimo neke osnovna razmerja gankov z lindo v odnosu do zidanega dela nekakšnega rizalita, v odnosu zlatega reza. In pa na stranskih fasadah opazimo te zanimive asimetrične pozicije slemena, kar se bo boljše videlo tudi tukaj. Recimo v tej risbi vidimo, da je sleme na nek način v zlatem odnosu eno do drugega. Tukaj pa zdaj še nekako na kupu prikažemo vse štiri tipe, da imamo en tak celovit pregled na te bolj volumenske ali pa proporcionalne značilnosti posameznega tipa, pa tudi se na nek način zavemo, kakšen značaj, kakšno posebnost daje določen izbor ali pa določena značilnost proporcije, tudi samo značaju hiše. Tako. Zdaj bi pa predal besedo še naprej. Moja želja pravzaprav, da s to predstavitvijo mogoče predstavim oziroma povem določeno problematiko, ki se nekako kot rdeča nit pojavlja skozi vse moje obdobje dela s prenovo,
ki traja že več kot 30 let, na nivoju prostorskega načrtovanja in arhitekture. In hkrati s tem vam bom tudi predstavila malo bolj podrobno arhitekturo kovariškega območja oziroma drežniških vasi. To je naloga, ki sem jo delala skupaj z skupino Krok in Majo in skupaj z Triglavskim narodnim parkom. Območje obravnave oziroma prenova je uspešna, kadar so trije akteri med seboj dobro sodelujejo, in sicer dober naročnik, ki ima občutek za arhitekturno dediščino, na drugi strani projektant, ki ima, ki spoštuje arhitekturno dediščino, in na tretji strani dobre strokovne podlage oziroma lahko rečem v končni fazi dobro izdelan občinski prostorski načrt, ki je ključen moment, da se identiteta kraja kontinuira ali pa ukine, tudi na koncu vseh koncev. Na podlagi posameznih primerov, ki sem jih imela preko projektov, bom povedala določeno problematiko in določene značilnosti, prostorske značilnosti formiranja posameznih vasi, določene vasi ali pa posamezne arhitekture. Pravzaprav je sodelovanje s skupino Krog ena moja zelo dobra izkušnja, ker sem svoje videnje dopolnila z njihovimi parametri in več, ko je teh parametrov, več, kot jih nekje imaš, bolj objektivna je prenova. Da začnem s drežniškimi ravnami, sodelovala sem na segmentu prostorske prenove izdelave ureditvenega načrta drežniških raven v letu 1998, ko je bila vas po potresu v bistvu prostorsko in arhitekturno degradirana. Skupino štirih arhitektov smo pripravili ureditveni načrt obnove, ki je izhajal iz prostorskih in arhitekturnih značilnosti in iz teh značilnosti smo gradili novo strukturo vasi, ki smo ga nekje prostorsko omejili na naravnih mejah, kot je bilo starograjena struktura vasi tudi nekje formirana. Po drugi strani smo izločili način pozidave, način pozidave v vasi, to je nekje formiral vas mediteranski vpliv in alpski vpliv. Mediteranski vpliv se je izražal predvsem z gradnjo stavb usporedno s plasnicami, z oblikovanjem lesenih konstrukcij gankov na južni fasadi proti soncu obrnjeni, in na drugi strani alpski vpliv, ki se je predvsem izražal z ukopom stavbe v brežino, s tem, da je bila proti jugu obrnjena zatrepna fasada, oblikovana z osno razporeditvijo okenskih in vratnih odprtin ter mezeninom, in stranska fasada je oblikovala nekje te lesene konstrukcije zunanjih komunikacij gankov. Te stavbe, ki nikoli niso bile samo alpske ali samo mediteranske, temveč so združevale uravnotežen vzorec obeh vplivov v eni stavbi, in če pogledamo prostorsko širše, tudi sam prostor bil formiran z uravnoteženim vzorcem alpskega in mediteranskega vpliva. Način poselitve je nekje formiral potem posamezne ambijente. Ti ambijenti so formirali ali središče vasi ali pa ambijent odprte domačije. Mediteranski vpliv je formiral adicijski tip domačije, se pravi, da so se gospodarska poslopja združevala s stanovanjskimi poslopji. Alpski vpliv se je pa izražal v ločeni gradnji gospodarskih poslopij in stanovanjskih stavb. Na tej osnovi smo nekje potem se je izvajala prenova po letu 1998 vasi, in sicer vse stavbe, ki so se na novo zgradile, se pravi stanovanske stavbe, smo nekje pozicijsko določili na osnovi, kot smo rekli, tradicije gradnje, in so bile nekje v prostor pravilno prostorsko umeščene. Se pravi, da smo dosegli nek uravnotežen vzorec mediteranskega in celinskega oziroma alpskega vpliva. Ker je prostorsko planiranje dolgotrajen proces,
in lahko preden pride do neke končne realizacije, se v tem dobju marsikaj lahko zgodi. Tako se je tudi zgodilo s tem ureditvenim načrtom, ker se je nekje realiziral do tiste faze, ko so ljudje imeli nekje zagotovljeno eksistenco, se pravi vse pač nekje urejene bivalne pogoje. Ko je šlo pa nekje faza naprej, se pravi v urejanje ulic in posameznih ambientov vasi, se je pa nekje prenova ustavila zaradi finančnih oziroma političnih ozadij. Ne nazadnje je bil vzrok temu tudi ta, da se izsledki ureditvenega načrta niso vključili v novo pripravljeno občinski prostorski načrt, kar je po eni strani pomenilo konec tega razvoja. Poudarjam pač, da je za prostorsko prenovo potreben konec koncev nekdo, strokovna oseba ali skrbnik, ki skrbi vse od začetka do konca, da se te zadeve nekje urejejo v skladu z smernicami, ki so seveda, ki se vedno vsako razvojno obdobje ažurirajo z novimi vsebinskimi izhodišči. Na tej slikah, na slika vam prikazujem, kaj to pomeni, če recimo prenova ne sledi več tistim smernicam, se pravi zatrepna fasada v drežniških ravnah, recimo stavbe so prostorsko pravilno umeščena, medtem ko zatrep oblikovanja fasad ni več značil, ne poudarja oziroma ne izraža več tiste značilne škofjeloško-crkljanske arhitekture, ampak je povsem, daje povsem neko druge proporce, nek drug izraz z različnimi strešnimi oblikovanjem strešnih pač blag, strešni naklon in potem se nekje ta prostorska vizualizacija vasi tudi spremeni. V sami vasi, medtem ko recimo gručaste vasi, gručasta prostorska zasnova vasi v območju drežniških raven, spodnjih in zgornjih, je še vedno nekje ohranjena. V sami vasi je ostanek arhitekturne dediščine le še v dveh segmentih. Če gledamo zgornjo sliko, je primer stavbe zasnovane na vplivu, na prevladujočem vplivu, alpskem vplivu, in sicer z oblikovano zatrepno fasado z osnim razporedom okenskih odprtin nadstropnih etaž, vratnih odprtin kletne etaže in odprtin, okenskih odprtin tako imenovanega podstrešnega ali imenovanega mezanina. In na stranski fasadi se ta arhitektura izraža z leseno konstrukcijo gankov in z nizom mezaninskih odprtin v podstrešju. Ponavadi je bil vhod v hišo iz stranske strani. Spodaj imamo, oziroma na naslednji strani, imamo primer, še eden ohranjen primer stavbe, stanovanjske stavbe z prevladujočim mediteranskim vplivom, in sicer stavba je grajena vzporedno s plasnicam, z daljšo stranico obrnjena proti jugu, proti dvorišču. Fasadna členitev je zaznana z belimi obrobami, ki nekje poudarjajo vratne in okenske odprtine ter robove stavbe. Na severni strani pa se hiša oblikuje v gospodarsko poslopje. Se pravi, stavba z mediteranskimi vplivi združuje gospodarsko in bivalno vsebino, med kojim kot prejšnjo stavbo pa ima gospodarsko poslopje ločeno. Pri tej zadevi hočem pravzaprav upozoriti, da so občinski prostorski načrti zelo pomembni in je zelo dobro, da se, ko se mi nekje lotimo teh strokovnih osnov oziroma izdelave teh planov, moramo najprej nekje preučiti, kaj je za tisti kraj že narejeno, kakšne so značilnosti tega kraja in tudi iti v ta kraj, da ga raziščemo, analiziramo in na osnovi tega oblikujemo parametre oblikovanja arhitekture, ne samo dediščine, ampak tudi novo zasnovane arhitekture. Za same kulturne spomenike to pravzaprav ni problem, ker so pravzaprav zaščiteni, spomeniško zaščiteni in imajo že recimo te parametre obnove že oblikovane. Bolj je recimo ta zadeva pomembna pri rasti vasi, pri nadaljnem razvoju arhitekture v pač nekje v prostorskem in posamečnem elementu arhitekturi. Sam spektr prenove
v smislu arhitekture je lahko v več segmentih, in sicer v segmentu prenove kulturnih spomenikov. Tu dajem primer stavbe v Jevščku. Zgornje slike prikazuje stavbo pred prenovo in spodnje po prenovi. Pred prenovo stavba sama skoraj da ni kazala nekih pomembnih elementov arhitekturne dediščine. S pomočjo parametrov spomeničkega varstva Nova Gorica oziroma gospe Andreke Ščukovt smo prišli do prvobitne oblike hiše, ki je danes kulturni spomenik. Ta prenova je svojvrstna izkušnja, ker nekako se moraš vrniti v tist čas, v tisto obdobje, ko je ta hiša nastala, in tudi v tem smislu razmišljata, ne, glede samih lesnih zvez, glede same izvedbe in glede same tudi opreme notranjosti stavbe. Pri samih kulturnih spomenikih vidim samo v tem zadevo, da jim je v vsakem primeru potrebno dati neko vsebino, da hiša pravzaprav živi. Ker pač hiša nekje kontinuira neko tradicijo, če je živa, če ima vsebino. Primer prenove zgoraj levo je pravzaprav, to je v Logijah, domačija Tonkli, ko se v bistvu arhitektura, avtoktona arhitektura enostavno lahko vsej svoji obliki nekje spoji z današnjimi potrebami. Ta hiša je prenovljena z manjšimi vsebinskimi spremembami v notranjosti za današnjo vsebino, in sicer za turizem. In kot taka nekje živi in nadaljuje svoje življenje le z drugo vsebino, prilagojeno današnjim potrebam. Na drugi sliki zgoraj desno se prikazuje prenova hiše v Kuberidu. Na tem mestu je bilo samo neko nizko gospodarsko poslopje, potrebno je bilo zgraditi novo stanovanjsko stavbo, in ta je nastala na osnovi analize arhitekturne dediščine mikrolokacije in seveda širšega območja, in na osnovi tega so bili določeni, kakšni elemente mora imeti ta arhitektura na tej poziciji. Ker je ni vseeno, na kjeri lokaciji je stavba, ker pač vsaka lokacija ima neke svoje zakonitosti, sploh pa sem za sam Kuberid, ker je za samo jedro značilno trška arhitektura, pardon, in v obrobnih območjih pa se nekje pojavlja bolj arhitektura z kmečkim naglasom, se pravi z temi zunanjimi lesenimi komunikacijami, in pa tudi arhitektura obrtnikov, ki je imela v spodi nekje vstope, vhode v stavbo s kamnitimi okviri, v navrhu pa nekje bivalne prostore, ki so bili nekje dostopni, povezujoči se z zunanjo leseno komunikacijo ganki. Spodaj na levi strani je prenovljen, prenova se nekje tudi nekje povezuje z prenovo notranjosti, še posebej spomeniško varjevanih stavb, to je tako imenovana zelena hiša, ker je notranjost prenova oziroma prenova notranjosti je sledila tudi arhitekturni dediščini, parametrom arhitekturne dediščine, ki je bila zasnovana v stilu trške arhitekture oziroma veža je bila oblikovana na osnovi baročnih dvorcev z bogatim stopniščem, in tudi oblikovanje stopnišča in te varovalne ograje izhaja iz teh elementov arhitekturne dediščine. Prav tako lahko tudi vnesemo element arhitekturne dediščine v oblikovanje zunanjega prostora. Tu sta dva primera oblikovanja zunanjih komunikacij oziroma mostičkov galerij v tolminskih koritih. Samo raziskovanje arhitekture drežniškega območja temelji na analizi arhitekture med vojnama in v obdobju današnjega obdobja, in sicer z vsemi parametri, se pravi vsebinska analiza, analiza proporcev, analiza arhitekturnega oblikovanja in prostorskega oblikovanja. Jaz sem povzela iz tega samo nekje, da vam prikažem, kakšna je bila tipična oblika, vsebinska zasnova stavb drežniškega območja,
In sicer, če vzamemo tip A1, to je bil vzdolžni tip zazidave stavb, ki je sledil nekako legi plasnicam. Te stavbe so nizale prostore vzdolžno in sicer na južni strani so imele te zunanje lesene komunikacije ganke, na katerih so preko latnikov sušile poljske pridelke v nastropnih etažah. Te stavbe so se ponavadi tip A2 združevale adicijsko z gospodarskimi enotami in tako osnovale neko daljšo grajeno strukturo. Tip B3 je primer arhitekture pozidave stavb, kjer prevladuje ta alpski vpliv in sicer se nizajo prostori okrog kuhinje, v srednjem povsod je označen pač v bivalnih delih kuhinja, v centričnem delu. Tisto je bilo recimo neko središče dogajanja, medtem ko je bila zatrepna fasada v tem primeru obrnjena proti jugu, oblikovana, kot sem vam že prej omenila, v drežniških ravnah z osnim razporedom okenskih odprtin, z mezaninskimi odprtinami oblikovanimi kot kvadrat, pravokotnik ali tudi recimo krog bolj v obliki strešne line. Stranska fasada pa je imela zunanjo komunikacijo v nadstropni etaži z značilnimi latniki in leseno konstrukcijo varovalne ograje. V samem občinskem prostorskem načrtu se nekje opredeljuje, da morajo biti stavbe drežniškega območja v razmerju 1:2, tu pa zasledimo, da ta razmerja niso prav taka, ampak so razmerje skoraj nekje enaka kvadratu ali pa recimo 1:1,2 ali 1:1,3. V nekih primerih pa tudi do 1:1,5. Se pravi, ta smernica prenove oziroma ta smernica prenove predvsem temelji na analizi in na osnovi tega se v planiranju novih stavb lahko vzpostavi nek nov parameter, ki na koncu za koncu omogoča tudi večjo pestrost. Primer, hočem vam prikazati primer tipičnega oblikovanja stanovanjskih stavb po potresu leta 1998 v območju drežniških raven oziroma območju Drežnice, od drežniškega območja, to je vas Magost. Stavba je bila po tem letu tudi projektirana, preprojektirana, imela je pač neke izhodišča iz spomeniškega varstva, da more varovati svoj volumen, kar se tudi vidi, da je proporcijsko v nekom ravnovesju. Vendar pri teh stavbah se je povsod nekje pojavljala želja, da se podstrešni prostor odpre proti jugu na zatrepni fasadi in oblikuje prvotni podstrešni prostor, ki je bil namenjen za shranjevanje poljedelskih pridelkov, da se nameni za bivanje. To je povzročilo oblikovanje te zunanje komunikacije na zatrepu in na stranskih fasadah nekje zazidava podstrešnih oken, kar je nekje spremenilo samo stavbno tipologijo, kar je vplivalo na spremembo stavbne tipologije v območju teh vasi. V nadaljevanju vam želim samo prikazati, kako bi lahko z manjšimi korekcijami to stavbo lahko vrnili nazaj v območje stavbne tipologije vasi Magost, recimo z oblikovanjem pravokotno ali pa kvadratno oblikovanih mezaninskih oken, z leseno konstrukcijo ganka na stranskih fasadah in nekje z osno razporeditvijo tudi od spodnjih vratnih odprtin v kletne prostore. Ali pa v nadaljevanju pokažem oziroma želim povedati primer v stavbe v Jezercah, to je stavba, prostorski prikaz stavbe nastale med vojnama, kot predhodnica današnje spomeniško varovane stavbe v Jezercah, kjer nekako želim povedati, da te stavbne tipologije ne moremo in ne smemo posploševati. Pač določene specifične situacije, življenjske situacije ali pa okoljske, prostorske situacije pripeljajo do malo drugačnega oblikovanja stavb, ki pa v končni konsekvenci ne rušijo
stavbne tipologije kraja. V tem primeru govorimo o neki zunanji komunikaciji, ki prehaja iz stranske v čelno fasado, vendar je v njenem pravilnem razmerju do celotne mase stavbe in nekako tudi v pravilnem razmerju do celotne grajene strukture vasi. Ni prevladujoča in je v nekako v ravnovesju, tako da ni, da ni nek, ne moramo reči, da je to neka tipologija, ampak nam hoče povedati, da, da pri snovanju novih stavb, ko izhajamo za arhitekturne dediščine, te smernice ne pomenijo, da so izhodišče izdelave nekih tipskih načrtov, ampak to pomeni, da so to izhodišče našega kreativnega pristopa do iskanja nekih arhitekturnih rešitev, ki imajo izhodišče, kot sem rekla, v arhitekturni dediščini in kot take zagotavljajo kontinuiteto identitete tega kraja. To je še primer, recimo, ta iste prejšnje stavbe oblikovane za območje drežniških ravn, ker se v drežniških ravnah pojavlja poudarjeni robovi z barvo ali s reliefom ometa, medetažna členitev z vodoravno linijo in pa krožna odprtina v strešnem, podstrešnem prostoru. Potem za vas enaka stavba izpeljana še v vas Krn. Vas Krn ima značilnost, da ima strm strešnik naklon. Zaradi strmega strešnega naklona se je nekako, so se mezaninska okna na stranskih fasadah ukinila. Je pa čelna zatrepna fasada poudarja predvsem ta škofjološki crkljanski tip oblikovanja stavb. In če nekako povzamem to moje misel, če gledam konkretno stavbo v vasi Krn, to je ta stavbica, ki je nekako oblikovana ali pa je eden tak preprost primer združevanja alpskega in mediteranskega vpliva pri stavbi. In če gledam recimo nekje v občinskem prostorskem načrtu, kateri enoti ta stavba pripada, po tistih smernicah več te stavbe ne moram niti ne rekonstruirati, niti prenavljati. Zakaj? Zato, ker so določbe v njemu take, ki določajo posebej mediteransko posebej arhitekturo z alpskim vplivi, ampak stavbe kot take združujejo ene in druge vplive. Poleg tega mediteranske oziroma alpske vplive ne združuje z mediteranskim oblikovanjem gankov. Tako da moja misel je predvsem v tem, če želimo pač spremeniti svet, kot kar pravi ta misel, moramo začeti pri sebi in če želimo nek nadgradnjo celovitega razvoja prenove, moramo pravzaprav imeti nek odgovoren odnos pri vsaki nalogi, ki jo opravljamo, da unesemo res tisto, kar ta kraj ima in njegove kvalitete prenesemo oziroma iz njih izhajamo pri snovanju nove arhitekture v arhitekturnem in prostorskem smislu. Ajmo je. Lepo pozdravljeni. Moj prispevek bo obarvan bolj iz izkušenj, ki sem jih nabrala pri projektiranju, tako s starejšimi hišami, kot tudi z novogradnjami, predvsem nekako z Zavodom za varstvo kulturne dediščine in Triglavskim narodnim parkom, ker te objekti so bili v bistvu najtežje projektirani, tako za reči, zato ker je treba sodelovati tudi z zunanjimi službami, kar pa ne pomeni, da je slabo. Jaz sem zelo vesela. V bistvu bi tudi želela povezati nekaj vsebin iz širše publikacije v teh pred svoji prezentaciji. Gradimo za jutri, v bistvu prenavljamo za jutri.
Med ukrepi je izboljšanje energetske učinkovitosti eden nujnih, usporednih je pa več. Končna točka je pa ta, ko z užitkom rečeš, to je moj novi dom. Reka Soča je nosilka identitete, Posočje je smaragdno, je zeleno pri nas, je pa Posočje tudi del zelenih listnih shem programov, je tudi del svetovnih zelenih destinacij, ni pa še v strategiji prostorskega razvoja Slovenije določeno kot nacionalno pomembno območje. Čeprav so naravne prvine prevladujoče za prepoznavanje slike Posočja, je izjemno pomembna tudi kulturna krajina s poselitvijo in z vsemi drugimi grajenimi prvinami. Zakaj je to danes tu tako zelo pomembno za nas? Na terenu se nam dogaja, da nam zelo hitro rastejo turistične nastanitvene kapacitete, ki niso vedno uravnotežene s to temo, ki jo danes obravnavamo. Na drugi strani stanovanj, hiš, zazidalnih parcel za lokalno prebivalstvo kronično primanjkuje in v publikaciji piše, da je prenova objektov postala stalnica, da se dogaja živahna energetska prenova, zelo pozitivno iz trajnostnega vidika, da ne zidamo novega. Mene pa zanima, a zatem še stoji kakšna druga situacija. Še posebej te besede namenjam vam mladim, ker sem ugotovila, da iz svoje stiske bežite lahko le v stare hiše in si tam za silo uredite svoja bivališča, toliko, da ste na svojem, se za silo ustalite. Potem šele lahko mirneje zajamete sapo in vprašate, kako naj menjamo streho, kako naj izoliramo tla, po kateri hodimo, kako naj prenovimo hišo. Težko, če v tem že stanujete in ste že naredili določena dela, ki jih je nesmiselno podirati. Zato vam zdaj predstavljam eno nalogo. Skladno z današnjo glavno temo se tudi turistične kapacitete kot dopolnilne dejavnosti na kmetijah lahko lepo oblikuje in umešča v okolje. To je primer dveh počitniških hišic v območju Triglavskega narodnega parka. Želja investitorja je bila povezati objekte s tradicijo lokalnih kašč s skromno tlorisno površino. Značilna je v breg potisnjena arhitektura, ki spominja na planinski stan. Spodaj je enocelični bivalni prostor in zgoraj spalni del. Objekti sledijo tradicionalnim razmerjem, kar so moji predhodniki razlagali. Zatrepna fasada v bregu je v kvadratu in spodna fasada je iz sestavljenega razmerja, je ena proti korenc 3. Okna so sicer razporejena funkcionalno, je bolj igriva, vendar ima na mreži postavljen nek vzorec. Okna s prenosom narave v notranjost povzemajo krasno scenografijo lokacije in spogledi na planine nad Tolminko. Pogled na Rdeči rob in planino Medre in Sleme, pogled izpod Hruške na gorsko verigo, pogled skozi manjša okna na lokalno značilnejše elemente in še povezava na zunanji prostor in pogled proti planini Pretovč. Hišici sta v notranjosti opremljeni z izdelki, ki jih je večino izdelal investitor. Za izdelke je uporabljen domač les, ki ga je na kmetiji prizadel žled. Iz vsega tega je prepoznat sodoben trajnostni pristop s pridihom tradicije. Desno vidimo en primer dograjenih arhitekturnih elementov na stari hiši, ki nakazuje premišljeno povezavo s tipologijo in se s sosednjim gospodarskim objektom lepo ujema. Spodaj pa imamo primer nove gradnje, pri kateri prav tako opazimo sodobne interpretacije lokalne tipologije. Vedeti moramo, da je za prenovo stavb potrebno drugačno znanje, drugačna gradbena praksa, kot je za nove gradnje. V publikaciji je prav v zadnjih poglavjih predstavljeno, kako se tega izziva lotiti. Zdaj, za prenovo je povsem normalno, da se investitor najprej in največ razmišlja o notranjosti objekta. Kot je danes bilo že večkrat slišano, je pomemben odnos do okolja in do kulturne krajine. Mislim, da je tudi z vrha nasprotnega hriba potrebno pogledati na svoj objekt, na vas in naselje, da dobimo en prostorski vtis, kje sploh naš objekt stoji.
Preverimo, kako izgleda objekt od daleč in se mu počas približujemo skozi naselje, vas, ulico. Zakaj? Zunanja arhitektura je kot darilo nam vsem. Fasada je kot osnova te darilne škatle in pomembno je, kakšne barve je in kako je urejena. Streha je kot pokrov darilne škatle. Mašnica pa je tista posebnost, ko se hiše vse podobne, uglašene, pa se niti dve nista enaki. In potem se šele posvetimo notranjosti, kajti naša kuhna in naš zapeček pa sta naša in za naše povabljene goste. Zdaj, kaj pa tolminska tipologija, pred mano so že te stvari objasnili, mogoče samo en fotografski pogled še malo na vas za Tolmin, kjer vidimo sicer te značilne kubuse s strehami, značilne elemente, tako da, ko boste šli naslednjič na sprehod, boste lahko še te stvari malo na terenu si pogledali. Tu je še pogled na vas Žabče in z druge strani pogled na Zatolmin in tudi kako se v bistvu ta struktura med hišami dogaja, kaj se dogaja s prenovljenimi stavbami in kako še kljubujejo zobu časa ene stare med njimi. No, to je zdaj še en detalj teh povzetih detajlov. Pogled na tolminsko hišo, se tudi v Tolminu še v mestu še najde, so značilne štiri kapnice, še prisotne tri kapnice, ki zaključujejo stavbne nize. Značilna se je še osna razporeditev na teh hišah, ali pa simetrične dvokapnice in obdelane s temi planetami in značilnim gankom. Zdaj bi pogledali še en primer nove gradnje. Prepoznamo lahko prepletanje objekta z okoliško naravo. Posebna igra različnih lokalnih elementov. Kako se v bistvu s temi ograjnimi količki in vertikalnimi elementi pod lindo ustvarjajo ene arhitekturne igre, te lože oziroma ganka, ki smo ga že danes srečali. To je moderna hiša izrazito podolgovatega tlorisa. Razporeditev prostorov po tlorisu je zelo racionalna in premišljena. Prav tako je bila posebna pozornost namenjena upadu sončnih žarkov na južni fasadi in s tem točno določen zamik roba objekta pod lindo. Spodnja etaža je bivalno-servisna, povezana ven z zunanjim bivalnim prostorom, zgornja je spalna, umaknjena pod lindo. Uporabljeni so materiali, ki sledijo lokalni tipologiji, posledično se barve prelivajo s pokrajino. Zanimivo je tudi, da moderne zgradbe lahko dosegajo te klasične stare proporce, tako je zaznati, da je glavna južna fasada in tlorisna zasnova v razmerju srebrnega reza, slepa stranska fasada pa se pojavi v bistvu v kvadratu. Zdaj bi si pogledali še prenovo tolminske hiše v starem mestnem jedru Tolmina, kjer v bistvu velja, da vsaka situacija ni slaba situacija. Izvedena je bila izključno zaradi korone, namreč odpadli so festivali in odprla se je pot, dejansko se je zaprla cesta, ki je služila za gradbišče. Hiša iz 18. stoletja, enih prvih zidanih hiš v Tolminu, ulični niz ima izrazito različne višine, hiše v razpadajočem stanju, prav nevarna za okolico. Zelo stisnjena med tri sosednje objekte, kot je pa že omenjeno bilo, še bolj stisnjena pa je v uličnem ozkem prostoru. Kakovost hiše vrednoti uporabnik v času svojega življenja glede na svoje potrebe. Tu še enkrat lahko vidimo ulično fasado značilno večosno zasnovo z elementom ganka in širšega napušča oziroma linde z planetami. Okna so še dvojna, dvokrilna in tridelna. V notranjosti so se skrivali kletni oboki, za katere smo izvedli šele ob rušitvenih delih. Tudi v nadstropju smo oboke sicer videli, segali pa so zelo visoko v konstrukcijo, približno na polovico višine podstrešja in so uporabno površino tako zmanjševali. Zdaj sledi še neki besed, ki jih namenjam predvsem vam mladim, da začnete prenovo pametno pri osnovah.
Tudi če hišo šele kupujete, se že pred nakupom posvetujte s strokovnjakom. Najboljši so gradbeni inženirji, ki vam bojo hišo konstrukcijsko pregledali, v sodelovanju z arhitektom, ki vam bo znal prostorske in oblikovalne želje objasniti. Zagotovo bo dobrodošel tudi na svet izvajalca, še posebno, če predvidevate, da je hiša na neki občutljivi lokaciji in bi bilo izvajanje otežkočeno. V naših krajih je posebno pomembno tudi dostopnost do hiše, kaj ti dela na cesti, zato da lahko pridete sploh do svojega objekta, lahko predstavljajo precejšen strošek pri prenovi. Privoščite si idejno zasnovo in na njeni osnovi si pridobite finančno oceno za načrtovane posege, še preden se dogovarjate za kredite. Zapišite si želje, zberite dopadljive primere. Zaradi dobrih priprav bo verjetno zamaknjen čas vaše vselitve, kar predstavlja skrajno neugodno situacijo za vas, razumljivo. Premišljeno si določite zastavljene cilje skupaj s strokovnjaki, tudi prenove se da izvajati postopno, čeprav je za vseljivo fazo potrebno opraviti največ dela in tudi vložiti največ denarja. Prenova nikoli ni samo energetska v tako starih objektih, razen, če vam hiša taka, kakor je, tudi točno taka ustreza, kar pa običajno ne. Napačno zastavljene poti, vključno zdravo kmečko pametjo, tradicijo, delovnostjo in logiko, žal se je ne da ponovno vzvratno prehoditi z razumnimi finančnimi in časovnim vložkom. In ob tem doseči še sodobni standard, ki si ga v svojemu domu zaslužite. In ne nazadnje, vsak odmik od te prave poti povzroči težje izvedbe, zahteva več napora vseh vključenih, predvsem je dražji. Kar je najbolj neugoden rezultat od take situacije je, da pridemo lahko celo do birokratsko nerešljivih situacij. Tu vidimo zdaj pričetek rušitvenih del na tem objektu in pripravo gradbišča, res v tem zelo strnjenem, ozkem delu. Zaključek je to ene zgodbe in hiša se pripravlja na novo sodobno življenje. V bistvu je za tega možička tukaj, ki je držal razprte okence, še to en zadnji kafe in gremo zdaj dalje. Ko pokaže objekt svojo dejansko notranjost, izveste, pri čem resnično ste. Mislili smo, da imamo staro hišo s kamnitimi zidovi, ko smo odprli, smo videli, da temu pač ne moramo tako glih reči. Upate, da ima globoko v teren poglobljene, za reč, temeljne zidove, pa jih nima in še te običajno so pri nas iz nestabilnih rečnih krogel. Na objektu je bila odstranjena komplet streha, podrli smo vse notranje zidove na podstrešju in v nadstropju. V bistvu so vse notranje stene bile odstranjene, kasneje tudi v kleti, zaradi tega, ker je bila časovna stiska in smo tudi ugotovili, da bi je čist smiselno v bistvu narediti novo. Odločitev zaradi časovne stiske je bila, da se izvede tudi armirano betonsko ploščo nad kletjo, načrtovana je bila sicer lesena, leseno pa smo naredili potem nad stropjem. Prek številnih izzivov je danes rezultat na hiši tak, kot smo ga načrtovali in pričakovali. Za ulični prostor je to ena pomembna uravnava višin, predvsem pa je to zdaj varna hiša. Za objekt pa so bili narejeni novi temelji, utrjevanje sten z injektiranji in z obzidavami, no, dodana je bila toplotna izolacija, toplotno izolirana streha, kritina je opečna, sodobno stavbno pohištvo je leseno, hiša se ogreva s toplotno črpalko, stalnim ogrevanjem, ugrajena je rekuperacija, v notranjosti pa je bila izvedena totalna revolucija organizacije prostorov glede na prvotno stanje. Na spodnjo etažo so postavljeni vhod in servisni prostori, v nadstropju je spalni del in na vrhu mansardo smo umestili bivalne prostore, ki so od prvotne hiše dvigneni približno za en meter. Bivalne prostore pa smo dali mansardo zaradi tega, ker je tam največ svetlobe, največ sonca, največ odprtega prostora.
In z vsemi temi posodobitvami je objekt tak, da danes nudi udobje, ki ga pričakujemo v današnjem času in ki si ga investitor po takih vložkih tudi zasluži. V stari kuhinji je ob oknu včasih šalčko matjonik feta sedela ena stara žena in je gledala gor na kobalo. In en dan so prenovili sosedno stavbo in so naredili pisarne in gospa je gledala samo še v dimnik. To je ena žalostna štorija. Ma s celovito prenovo je investitorju uspelo posodobiti razporeditev prostorov in je ratalo, da ima hiša danes še dodatno pokrito teraso, svoj zasebni zunani prostor s pogledom preko streh v domače hribe in kjer lahko pije kafe. To pa je en vesel zaključek. Hvala. Jaz vam pripravljam še en kratek zaključek, ampak ker smo šli malo že čez čas, a ćemo nadaljevati, ali samo z par besedami zaključimo. Videli ste, da skozi prostor se ne moramo gibati v bistvu premočrtno. Med geometrijo in stvarnostjo prostora je vedno velika razlika. Zanimivo je, da bolj ko so zaostrene razmere, bolj je preživetveno mojstrstvo izostreno. In zanimivo je, da pravzaprav visoka vas nad Baško grapo je dejansko pravzaprav uglašena na nek način še vedno v tej svoji gruči in izjemno lepo kaže pravzaprav, kakšen je kristalinični značaj skupnosti, ki se je prilagodila v bistvu na tako zaostrene pogoje. V tem prostoru vmes seveda ne more biti razpršene gradne, ne more biti v bistvu nekih sodobnih nastreljanih hišic, kajti od časa do časa, po zimi, tukaj dol, prigrmi plaz. Naj bo ta vas, s katero bomo počasi zaključili, ta naš sprehod skozi vaš prostor, v bistvu en lep primer, kako natančno je dejansko uglašen vsak korak, kako se je pravzaprav vsak napor naših prednikov ugradil pravzaprav v srž pokrajine, kako je recimo vrh hlevna hiša izrazito podobna pravzaprav današnjemu načinu razmišljanja, kjer nam najsodobnejše toplotne črpalke ne bojo uglašene na zrak, vodo ali zemljo, pravzaprav na podoben način izkoriščajo toplotno razliko in nas na nek način vabijo v bistvu globje v stik z zemljo. Naravoslovje v 21. stoletju se bo moralo uglasiti z naravo, kakor govori že samo ime, in dejansko celovitost prostora, izkušnja generacij, ki se nalaga ne samo korak za korakom, ampak življenje za življenjem, je pravzaprav tisto, kar nam omogoča in na nek način ne samo miselno širi obzorje, ampak usmišlja naše bivanje. Te ozke razpoke, ki vedno znova najdejo pravzaprav stik s horizontom, ki je bil v 20. stoletju večinoma pozabljen, tudi filozofi opažajo, da ravno tega ključnega odnosa, ključne meje med nebom in zemljo, v bistvu 20. stoletje s svojimi projektilnimi strukturami, nažalost, ni mislilo. Medtem ko v teh malih vaseh z mal posluha, s ključi, ki jih lahko dobite v bistvu z neko globinsko pozornostjo, na vsakem koraku, če se na pravem mestu ustavite, lahko vidite, kako globoko na nek način je bil vsak korak, vsaka stavba povezana s celoto prostora, ni naključje do slovenščini, stik s celoto celi, vsaka cezura, v bistvu vsaka razpoka, vsaka fuga
je na nek način tako, kot v glasbi, v bistvu ponovitev začetne ideje, v bistvu tudi na koncu, začetek in konec v slovenščini, etimološko v bistvu je spojen zakon z začetkom in koncem. Tukaj lahko vidite pravzaprav, kako se izza gospodarskega poslopja pokaže vhod točno pod, rečemo, cerkvijo nad Slemenom. Tudi tukaj lahko vidite, kako na desni strani iz poti gledano je vrh strehe izenačen z vrhom hriba, spodna hiša sredinsko na ta tretji sredinski hrib kaže, še bolj spodna hiša levo pa kaže na zaselek v bistvu na drugi strani prvega horizonta. Skratka, vsak volumen je na nek način kot ton v simfoniji celote, ki na nek način omogoča, tudi tukaj lahko vidite dva naravna vrhova, vmes pa dva kulturna poudarka. Še bolj zaostreni pogoji, še močnejša socialna upetost, hiše pravzaprav se držijo, druge vrata, pravzaprav odprta tako, da iz enih vrat vidiš praktično vsa vrata svojih sosedov, neposredna komunikacija v bistvu iz dolge življenjske potrebe, tudi gospodarski objekti na nek način povezani s transcendenčnostjo celega prostora, natura, kultura v bistvu na eni in drugi strani. Tukaj lahko vidite, da z te poti pravzaprav se upošteva zorni kot gledanja, tako da je zaključek zvonika v bistvu v osi fasade in tudi v bistvu, ko naredimo par korakov naprej, lahko vidimo, da je venec glavne fasade uglašen z višjo strukturo poudarjenega zvonika. S tem na nek način bi vas še enkrat opozoril pravzaprav na to, da čeprav živimo v času oglaševanja, je ključno na nek način vendarle to celovito oglaševanje, ki pa v naši živi dediščini še vedno živi. Ni vprašanje, ali bomo ohranili manjši ali večji košček te dediščine. Mislim, da po krizah, ki jih doživljamo, zdaj že zdravstveno, prej, mislim, globalna je ekološka, parcialna je ekonomska, da rešitev pravzaprav vseh teh kriz je možna, če najdemo v bistvu z tehnologijo, ki je vedno bolj mehka, vedno bolj na nek način vendarle tudi razumevajoča drugačne kvalitativne odnose. Ta pristen neposreden stik z zemljo in okoljem, s prostorom, slovenska beseda prostor, ni definirana z mejo, plotom ali zidom, temveč s prostostjo. Dejansko je tisto, kar je ključno v prostoru, tisto, kar prostor odpira. In tisto, kar je preprosto, ni enostavno ali poenostavljeno. Poenostavljene so naše hišice iz 20. stoletja. Tisto, kar je preprosto, je na nek način je še vedno vpeto v eno večplastno strukturo celote, hkrati pa prosto v tem, da se navezuje naprej. Izjemno pomembna je celovita prenova, tako posameznih hiš v bistvu kot naselij, kot celota. Vsaka urejena zgodovinsko jedro naselja je neke vrste dnevna soba vseh ljudi, ki v nekem naselju prebivajo. Tudi, če bivajo v bistvu v suburbanih blokih, imajo pravzaprav v svojih naseljih še vedno tisto zgodovinsko jedro, kjer se je prijetno družiti. Ni čudno, da je tudi množični turizem, ki je zdaj v globoki krizi, vendarle vse posod po svetu našel in tudi pri nas našel predvsem zgodovinska jedra. Dogaja se skoraj da izključno v zgodovinskih jedrih. Ta jedra so skozi stoletja preizkušena in oglašena na človekovo neposredno percepcijo. Zato upam, da bo ta knjiga,
ki je seveda nadgradna izjemno kvalitetnih strokovnih prispevkov, ki v tem prostoru so. Omenjen je bil že arhitekt Miroslav Kajzel. Dejansko smo se močno lahko uprli na zelo kvalitetne prispevke gospe Andrejke Ščukovt. Skratka, v arhitekturi imamo na nek način ta izraz nadgradna, kar pomeni, da moramo zelo natančno premisliti v bistvu tisto, kar je spod, od temelja do tistega, kar je bilo tudi prej. In v slovenščini, ki je zelo natančen jezik, ne moramo videti naprej, če nismo pozorni na tisto prej, na tisto, kar je bilo prej. Pa bi mogoče s temi besedami zaključil ta sprehod in tukaj pokazal pravzaprav tisto, kar upamo, da se bo sodobna arhitektura obogatena pravzaprav s to globinsko gramatiko prostora, ki jo na nek način lahko prepoznavamo v slehernem kraju, spet tipološko znala na nek način odzvati na ta celovit izziv prostora samega v smislu prostosti za nas in za generacije, ki prihajajo. Hvala lepa za pozornost, hvala vsem kolegom in vam, ki ste ta čas posvetili pravzaprav tej predstavitvi. Hvala. Najlepša hvala. Prav poetski je bil ta zaključek. Mi pa smo vendarle prej obljubili, ker imamo tudi zbran tak lep krog, kot smo rekli, torej arhitekte odprtega kroga in vse, ki so sodelovali pri samem projektu in pri nastanku te lepe knjige, ki jo boste lahko po tem današnjem dogodku vzeli tudi s seboj domov in podrobneje prebrali, pregledali, kar je bilo povedano morda zgolj malo manj natančno, bolj schematsko v današnjem večeru, ker nas seveda preganja čas, kot smo dejali, pa vendarle kakšno vprašanje, misel, komentar sedaj ob koncu tudi z strani vas, drago občinstvo, če bi želeli, imamo tukaj mikrofon ali pa kar tako vprašate, naklonite morda kakšen trenutek sedaj še, ki se vam je misel porodila med vsem tem povedanim. Izvolite. Morda je bilo res veliko povedano, pa tudi bi lahko nadaljevali sedaj kakšen bolj v manjšem krogu pogovor, tudi ko zapustimo dvorano še nadalje v naših hodnikih ali v kavarni, tako da dajmo priložnost temu. Zdaj bom vendarle ob koncu se še enkrat zahvalila vam, spoštovani gostje, vsi, ki ste sodelovali za ta informativno bogat, za res zanimiv večer, pa tudi vam, dragi obiskovalci, tako tukaj v dvorani kinogledališča, kot vsi tisti, ki nas spremljate preko spleta. Hvala za pozornost. Zdaj sem prepričana, da bomo odslej vsaj nekateri med nami hodili bolj odprtih oči, opozovali to našo res bogato kulturno krajino v Posočju in videli marsikaj, kar doslej se nam je zdelo, ko smo pogledali skozi okno, povsem samoumevno. Upam, da bo ta publikacija prav na tem področju med nami naredila tudi kakšno veliko spremembo za prihodnost. Najlepša hvala za ta večer, vsem vam pa tudi hvala do prihodnič.